Dragi gledalci, nekdo je spet v novicah po dolgem času. Nekdo, ki ga ne smemo preveč kregati, ker ima težave s srčkom. Ja. Gre za strica Igorja. Zdaj, mi v Bavčarju že dolg poslušamo, a danes naredimo pa en tak zaključek. Je prav? Ste za? Za vse tiste, ki o tem ne veste nič, predvsem pa za naše najmlajše. Ker je fajn, da tudi naši otroci poznajo to problematiko. Poglejmo. Dragi otroci, to je stric Igor. Stric Igor bi moral v zapor. Zakaj? Zgodba je zelo zapletena in ne razumete je niti mami in oči. Če bi jo, bi imeli doma velik avto in veliko hišo. Mamici pa ne bi bilo treba zbirati kupončkov za popuste v trgovini. Skratka, stric Igor in njegov prijatelj stric Boško sta prodajala delnice. To je podobno kot denar, samo da ni pravi denar. Recimo, en tak denar od Monopolija. In to sta počela skupaj s prijatelji. Recimo jim trije prašički. In tako je stric Boško prodal delnice prvemu prašičku, drugemu prašičku, tretjemu prašičku. Policaji mislijo, da so Igor, Boško in trije prašički pri tem prali denar. In ne, denarja ne peremo v pralnem stroju. Sploh pa je to prepovedano početi. Denar očitno mora ostati umazan. Kakorkoli, stric Boško je moral v zapor. Stric Igor pa ni šel v zapor, ker je nenadoma dobil težave s srčkom. Ubogi stric Igor. In je šel v bolnišnico, kjer so ga operirali. Tako dobro so ga operirali, da je kmalo zatem že veselo igral košarko. Ja, tako kot oči. Kar je razjezilo ministra Gorana. Rekel je, da bodo letele glavice. Mislim, glave. Ubogi stric Igor je moral spet na sodišče, ker so nekateri še vedno trdili, da je prav denar. Ampak čez 2 meseca bo pranje zastaralo. In če ga do takrat ne pošljajo v zapor, bo Igor lahko veselo igral košarko do konca svojih dni. Dragi otroci, nauk te zgodbe je, če si lump, bodi lump tako dolgo, da te ne morejo poritki. Zdaj pa spat, lupčke. Otroci, zdaj razumete afero z Igorjem Bavčarjem. Zaključeno. Čeprav mene bolj skrbi, zakaj ste pa vi še zmer po konci in kakšne starše to imate, kada vas pustijo gledati oslarije, kjer kolnemo. A? Ajde, mimo grede, mamice in očko, ti ta teden sem šel gledati film Maša in medved. Ne vem, no, meni se ni zdelo to primerno za otroke. Budite malo pazljivi. Čudno. Jo, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Po pameti!